pa ta še skrbi, z mamo ne ima začela. Žiga bi tega le še malo. Žiga pa drugo, ne? Res se ne začel gre. Kaj še pa tudi se bomo na... Bomo bolj... Tudi v primeru kakršnega koli zastoja, ne obračam kamer v streljanju, to prvo in drugo, pri polnenju in proženju in tako naprej je pa treba paziti na alja. To je ena od osnovnih, pri streljanju ena od osnovnih zadev, ki jo kjerkoli strelcu pravila je, da preveri na linijo naprej, kot se prišli. Potem bo pa žitev, koliko je bo še nično municijo. Tako da, poleg tega, da je bil praktično za močno proti klopom boj, zmerjavi za Tomasko Burko. Ko boste streljali 5 nabojev, boste potegnili do vrha gor in puško odložili. Imamo dogovorjen. Te drugo serijo, pa je to kratek rafal. 2-3 največ. Kaj drugega? Pa ste? Vse. Kviri, če nisem 2-3 modeli. Udelala ka ura. To je v druge skupine. Polni. Pust da pade naprej. Pust da pade naprej. Preverite merke. Zdaj imate čas. Zdaj je poskusno. Zdaj si policite puško na obraču. In začni. Vidijo, če je grupa kam. Tako, da me spomnil, ki me je zase filo, da mi dal
Ja, samo takrat, ko boš pul, vej, da bomo vsi videli. Ja, samo. Prijatelj, si postavil? Sem postavil pripravo, da bo posnela, kako raznese šestico. Ne, trojko. Upadam trojka. Jaz sem videl za dve trojki. Thank you.